Jobova knjiga, 33. poglavje. Sedaj pa, o Job, prosim, poslušaj moje govore in spremi v ušesa vse moje besede. Glej, odprl sem svoja usta, moj jezik govori v mojih ustih. Moje besede bodo izrekale poštenost mojega srca in kar vedo moje ustnice, čisto povedo. Duh mogočnega Boga me je storil in dih vsemogočnega me oživlja. Če moreš, mi odgovori. Pripravi si besede proti meni, postavi se. Glej, stvar mogočnega Boga sem kakor ti, iz ilovice sem narejen tudi jaz. Glej, strah do mene te ne spravi v trepet in moja pest ti ne bo pretežka. Zares, rekel si pred mojimi ušesi in slišal sem glas besed. Čist sem, brez prestopka, nedolžen sem in krivde ni na meni. Glej, on išče prilike v nasprotovanju meni, šteje me sebe za sovražnika. Noge mi stiska v klado, pazi na vse moje steze. Glej, o tem ne sodiš prav, ti odgovarjam, zakaj Bog je višji kakor smrtni človek. Čemu se prepiraš z njim? Kaj ti on ni dolžen odgovoriti za nobeno svojih dejanj? Pač govori mogočni Bog enkrat ali dvakrat, a človek ne opazi tega. V sanjah, v nočni prikazni, kadar trdno spanje objema ljudi, ko dremljajo na ležišču, tedaj odpira uho ljudem in pritiska pečat na pouk, ki jim ga daje, da odvrne človeka od njegove nakane ter ga obvaruje napuha, da utegne njegovo dušo izpred jame in njegovo življenje, da ne leti v strelo. Kaznovanje tudi z bolečinami na svojem ležišču in z neprestano borbo v svojih kosteh, tako da se mu studi kruh v življenju in njegovi duši najljubša jed. Meso mu gine, da ga ni videti, in gole so njegove kosti, ki jih prej ni bilo videti, in njegova duša se bliža jami in njegovo življenje pogubnikom. Če se zanj potegne angel posredovalec, eden iz tisoč, da pokaže človeku njegovo pravo pot, tedaj mu bo on milostljiv in poreče: reši ga, da ne pade v jamo, našel sem zanj odkupnino. Potem bo njegovo meso bohotnejše kakor otroško, povrne se gnevom svoje mladostne kreposti. Prosil bo Boga in on ga blagohotno sprejme, da bo videl njegovo obličje z veselim ukanjem in Bog povrne človeku njegovo pravičnost. Pred ljudmi bo pel in govoril: grešil sem in sprevrnil, kar je bilo prav, a ni mi povrnil, kakor sem zaslužil. Odrešil je mojo dušo, da ne bi šla v jamo, in moje življenje z veseljem gleda svetlovo. Glej, vse to stori mogočni Bog dvakrat, trikrat pri človeku, da odvrne njegovo dušo od jame, da bi bila razsvetljena z lučjo življenja. Pazi, Job, poslušaj me. Molči in jaz naj govorim. Če imaš besede, odgovori mi. Govori, saj te želim opravičiti. Če pa nimaš, poslušaj le mene, molči in učil te bom modrosti.